Dame i gospodi, reporter Milan Sem ponovno na sliti resnice. Drama danes na naših cestah. Padel je sneg, bilo je sicer napovedano in nerad, ampak danes enostavno ni šlo drugače. Moral sem priti na Nigra tukaj v centralo oziroma v pisarno dežurne službe in ob meni je ravno zdaj dežurni. Ne, lepo prosim, ne, jaz moram kondinirati. No ne, me moti ti vedno tak. Pa mi na človeške napore vlagam, jaz ne od sedmih zjutraj že tu. Koliki? Od sedmih. Ja, to pa ni tak dolgo. Ne, ni tak, veš, daj boj tiho, zdaj. Vse enote, poslušajte. Enka, ki si ti? Kličem Enko, Enka, ki si ti? Knubleš, Joža? Ja, kaj je? Ja, ti si Enka. Pa zakdaj, jaz sem napadu, nisem golman. Da ne se zajebave, Enka, ki si? Na pumpi. Niste tankali včeraj? E to ja, pa vidno z novem, bom prišel pumpo potegnet, če pijemo vsak dan tu. Daj spravi se na cesto, no. Pusti kavo, idi plužit, viš da imamo paniko. Kaj si blesa, to je kava za 12 euro, viš da je podebljena. Sedem, ki si ti, sedem, javi se. Kaj je? Ki si? V karanteni. Kak v karanteni? Ja, baba je imela koronu. Ja, kaj pa da imaš voki toki doma? Ja, da vidim, kaj se dogaja, da vem, ko neko tele tu. Trojka, ki si ti? Kličem tri, trojka, ki si ti? Kaj, Irena, kaj si ti mečaš? Ki je trojka? Tu je zdaj mimo mene šel. Ja pa na cesti bi mogel biti. A, kad je šel? Po mater, no pa kaj ste blesavi? Desetka, kaj delaš? Druže, na bazen si šel plavat. Kaj si? Ja plužim, kaj bi rad? Ja ki plužiš? Ja zdaj sem v svoji ulici, zdaj pa grem dalje. No ja, ne, dežurni. Kaj vse je pod kontrolo? Kaj si nor, vse je pod kontrolo? Ja, ne bi rekel, ne, ker... Človeške napore vlagamo. Čeprav ste mi zelo simpatični, pa moram reči, da vseeno vsako leto zgleda, ko pade ta sneg, da smo na nekem otoku v Južnem morju in da nismo navajeni, pač... Daj ne boji norno, veš kaj so na človeški napori? Jece, kaj je, Joža, kaj delaš tu in na cesto? Jo, malco, mam kaj si bleca, če sem odcernih, sem že na cesti. Kako malco? Nem za zdravje, reskiro, zaradi od tih par centimetrov. Kaj si rekel na koncu? Kaj? Kaj si rekel na koncu? Da vlagamo. Da so na človeški napori. Napori? To ja. Pa kaj se zajebavate, no? Zakaj si pa te kozarec primo zdaj? Ej, ite bek. Dobro, kot slišite, je stvar... Osnka! Kontrolo, da nas ješ, ne bo zabite, resnica ni plešnica, vendar marsikomu smrdi.